smo veseli, da si z nami. Dajmo biti mal skupaj, boljš kot da smo sami. Učni kotiček, na svet za boljši svet. S pravljico v ušesih gremo na potep. Sijaj, sijaj, sončece, oj, sonce rumeno, kako bom pa sijalo, k sem vedno žalostno. Sonce zgodaj gori gre, dekleta jokajo, bi rade še ležale, pa vstati morajo. Sonce zgodaj doli gre, pastirci tarnajo, domov bi radi gnali, pa črede nimajo. Kateri barvi pa je namenjena tokratna oddaja? Rumeni! Novice. Zdravo! Danes vas pozdravljam s sončne strani novic. Vse 3 novičke bodo namreč povezane z rumeno barvo. Sam obožujem rumeno, saj so takšne barve tudi moje najljubše stvari. Sonce, pomfrit in račka za v banjo, ki mi krajša čas, ko se kopam. No, hitro se zakopljimo v novice. Prva se nam javlja Miša Glasnič, laboratorijska miš. Živjo, oglašam se iz svojega delovnega mesta na Stanford Univerzi v Združenih državah Amerike, kjer smo znanstvenice in znanstveniki odkrili nekaj neverjetnega. Kmalu bi lahko postali prozorni. Saj veš, skozi nekatere živali lahko vidimo, na primer meduze ali prosojne žabice, skozi druge pa ne, čeprav lahko s pomočjo rentgenskih žarkov občudujemo njihove kosti. No, pred kratkim pa smo ugotovili, da lahko z uporabo rumenega barvila, ki ga sicer uporabljajo za barvanje kakšnih ne preveč zdravih prigrizkov, pod svetlobe spremenimo tako, da lahko vidimo skozi tanke plasti kože. Neverjetno, kaj ne? Ampak zakaj bi sploh želeli videti skozi našo kožo, saj je na drugi strani le gmota žil, mišic, organov in kosti? Če bi recimo šli k zdravniku ali zdravnici in bi našo kožo za nekaj časa lahko naredili prosojno, bi se lažje videlo, ali je nek organ morda poškodovan. A zaenkrat lahko vidimo le skozi tanko kožo miši, zakaj več pa bo potrebno še veliko raziskovanja. Grem raje kar na delo. Adijo! Hvala, Miša Glasnič. Iz daljne Amerike pa letimo na Kitajsko, odkuder se nam javlja zlati fazan Zlatko. Ni hao, pozdravljen gospod Golobič Šenšenk, pozdravljeni vsi. Nimen hao. Vesel sem, da vam danes lahko predstavim svojo najljubšo reko Huang He, kar bi v slovenščini pomenilo rumena reka. To je 6. najdaljša reka na svetu, na Kitajskem pa seveda 2. največja. Vsebuje veliko peska, ki se pomešan z vodo spremeni v blato. To blato je rjavkasto rumene barve, zaradi česar je reka videti kot rumena barva, zato so ji dali tako ime. Podobno kot so meni dali ime zlati fazan, ker imam zlato, rumeno glavo. Rumena reka daje vodo za življenje in pridelavo hrane. Zato so ljudje ob njej začeli graditi hiše, ki so rastle v naselja, in tako je nastalo eno prvih velikih mest. To je Anyang, prestolnica stare Shang dinastije,
kjer so pred več kot 3000 leti vladali prvi kralji Kitajske. O, kako zanimiv pogled v preteklost. Hvala lepa, Zlatko. Zdaj pa bomo skočili v jezikovni kotiček. Kameleonski jeziki so sicer rozasti, a prepričan sem, da bo svojega kameleon Blablaž uspel porumeniti. Prav lepo pozdravljeni v kotičku, kjer jezikanje ni nič grdega. Celo želimo si, da jezikate z nami. Tokrat govorimo o rumeni barvi. V slovarju slovenskega knjižnega jezika piše, da je to taka barva, kot je rumenjak ali limona. Nekdo je bil očitno malce lačen, ko je to pisal. Kako pa se rumeni reče v tujih jezikih? Torej po angleško rumeni rečemo yellow, po nemško gelb, po špansko pa amarillo. Tokrat so si besede med seboj čisto različne. Kako zanimivo. Še enkrat, angleško yellow, nemško gelb, špansko pa amarillo. Zdaj pa ti. Angleško se reče nemško in špansko. Tuje jezike se je vredno učiti, saj nam odpirajo vrata v svet in se lahko pogovarjamo z veliko več ljudmi ali kameleoni, ki jih sicer morda ne bi mogli niti spoznati. Kar pogubno, takoj lahko uporabiš vse besede, ki se jih naučiš, da ne boš od strahu čisto rumen v obraz. In če še zadnjič ponovimo besede, angleško se reče nemško in špansko. Muchas gracias, Blablaž. Jaz pa sem opazil trafiko z rumenimi revijami. To so časopisi, ki pišejo o slavnih. Me prav zanima, kaj bo poleti počel Jan Plestenjak. Grem po revijo. Adijo! Ej, a veš, kaj je rekel Branko Čopič? Cel življenje se učiš, ne samo iz knjig, iz življenja. Wow! Juhu! Spet je tu učni kotiček. To sezono govorimo o 3 osnovnih barvah in tudi danes bodo vprašanja povezana s temo oddaje. Rumeno. Pa začnimo. Najprej iščemo en rumen sadež. Ta sadež je včasih zelen. Takrat vemo, da ni popolnoma zrel. Ko pa je že preveč zrel, pa postane rjav in včasih celo črn. Obožujejo ga opice, pa tudi ljudje. Gre namreč za najbolj priljubljen sadež na svetu. To je banana! Je bilo težko? Si tudi ti kdaj privoščiš banano? Si morda opica? Če si, bo tale naloga morda malce težja, morda pa tudi ne. Tokrat iščemo neko rožo. Obožujejo jo ptice, ki jedo njena semena. Obožujemo jo ljudje, ki prav tako radi jemo ta ista semena. In iz njih izdelujemo olje. Ima velike cvetove, ki se vedno obračajo v smeri sonca. In od tega je roža tudi dobila ime. Rečemo ji sončnica. Sončnica raste na vseh celinah, v Evropi pa jih je največ v Romuniji, Franciji in Italiji. In še zadnje vprašanje. Včasih v kakšnih bolj vlažnih gozdovih v gozdu srečamo močerade. Ti imajo v latinščini prav hecno ime. Salamandra salamandra. So strupeni, a za človeka samo v primeru, če se ga dotakne, nato pa ta strup ponese v oči ali usta. Na strupenost opozarjajo že z značilnimi barvami. Ena od barv je rumena, druga pa A. Bela,
B. Rdeča, C. Črna. Črna! Prav tako kot čebele in ose so tudi močeradi črno-rumeni. Nič hudega ti nočejo, lahko pa jih pustiš pri miru, pa ne bo nobenih težav. Tako, to je bil rumeni učni kotiček. Upam, da si izvedel ali izvedela kaj novega. Se slišimo! Za boljši svet. Ravno prejle smo jih omenili. Male živalice, ki so izredno pomembne, malce kosmate, brenčijo in če se počutijo, da so v nevarnosti, lahko tudi pičijo. Kdo so to? Čebele, seveda. Čebele so zelo pomembne živali, ki letajo s cveta na cvet in pomagajo pri opraševanju rastlin. Če tega ne bi počele, ne bi mogli jesti jabolk, jagod, bučk, borovnic in še marsičesa. Pa tudi z medom se ne bi mogli posladkati, če ne bi bilo čebel. Pa vendar so v nevarnosti, vsako leto jih je manj. To pa zaradi škodljivih strupov, onesnaževanja in tudi vse manj rastlin in vse več betona v mestih. Potrudimo se, da jih še dolgo ohranimo na svetu. In tudi ti lahko pomagaš pri tem. Za začetek, čebel se ni treba nič bati, sploh pa jih ne ubijati. Če jih ne napademo mi, se tudi same ne bodo poskušale braniti. S pomočjo kakšne odrasle osebe pa lahko zasadiš kakšno rožo, ki jo čebele obožujejo. Naprimer sivko, marjetice ali deteljo. To lahko predlagaš tudi v vrtcu ali šoli. Lahko pa pripraviš tudi prostorček, kjer se bodo čebele odžejale. V majhno posodo nasuj nekaj okroglih kamnov in dodaj vodo. Čebele bodo na kamnih pristale in, to je pomembno predvsem poleti, pile vodo. Ne pozabi dotakati vode. Čebele si kuhinjsko pipo namreč težko odprejo same. Čebele ti bodo hvaležne. Pa bzz, bzz, do naslednjič. Pesniški kotiček. Pozdrav iz literarnega kotička, kjer rumena barva kraljuje že v naslovu pravljice. Naslov pravljice, ki prihaja iz Nemčije, je Rumeno čudo. Napisala jo je Renate Šup. Veš, kaj so to šolni in kaj so geranije? Če veš, super, in verjamem, da ti bodo ob omembi teh besed zastrigle ušesa. Če pa ne veš, pa tudi super, saj imaš tako eno novo opravilo. Po poslušanju pravljice poišči pomen te besede in morda še kakšne druge, ki ti ni bila znana. Vsak dan se učimo, če ne iz knjig, pa iz življenja, bi rekel Branko Čopič. In podajmo se skupaj na še eno učno pot. V majhnem gradu sta živela kralj in mala princeska. Na dvorišču pred gradom je stal stražar, za gradom pa je kraljeval vrtnar. Skrbel je za geranije in negoval trato. Nanjo je bil še posebej ponosen. Na njej ni smel videti niti najmanjšega plevevčka, kaj šele, da bi kdo v čevljih stopil nanjo. Tudi mala princeska ne. Preden se je svojim kužkom začela igrati na mehki trati, je vselej sezula svoje lakaste čeveljce. Nekega dne je na trati uspelo prekopicniti kar 27 kozolcev. Prav pošteno se ji je zavrtelo v glavi in tedaj ji je pred očmi zaplesalo nekaj rumenega. Ko se ji je odvrtelo, je pred seboj zagledala malo rumeno cvetlico. Rumena roža? Česa takega ni še nikoli videla. Kolikor jih je poznala, vse so bile rdeče. Vznemirjena je pomahala svojemu očetu, naj si pride pogledat to rumeno čudo. Kralj je sezul šolne in stopil prek trate. Ko je vrtnar slišal za rumeno cvetko, si jo je takoj prišel ogledat. Plevel!
je prebledel. In majhni cvetki bi se gotovo slabo godilo, če ne bi ravno takrat prišla mala princeska. Iskala je svojo kronico, ki jo je med prevračanjem kozolcev izgubila. Takoj naslednje jutro je zarana šel vrtnar pokosit trato. In kosilnica je cak, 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 pokosila rumeni cvet. Kakšna škoda, se je ponorčeval vrtnar, ga še potacal s svojimi velikimi coklami in zadovoljen odšel. Po zajtrku je mala princeska odšla voščit cvetki dobro jutro. Toda o groza, tam ni bilo ničesar razen trave. Moja cvetka je izginila, je jokala princeska. Stekla je v svojo sobo in nato še ves dan stokala in jokala. Toda čez teden dni je majhna rumena cvetka zopet pognala. Ves dvor je pridrl gledat to čudo. Vrtnar jih je od strani opazoval in iz oči so mu švigali temni pogledi. Ko so dvorjani v grajskih sobanah sedli k čaju, je šel hitro izkopat rumeno čudo. S korenino vred te izpulim, je pihal od jeze. Zvečer je prišla mala princeska s kuškom voščic cvetki lahko noč. Toda tam ni bilo ničesar razen zelene trate. Jokaje je stekla v grad. A rumena cvetka je imela dolgo, globoko korenino. Majhen košček je obtičal globoko v tleh in medtem, ko je mala princeska jokala, je v temi zemlje že rasla nova cvetka. Lepega dne je pokukala na plan in njen cvet je še bolj žarel kot prej. Od sreče je mala princeska prekopicnila 28 kozolcev. Vrtnar pa je cvetko res sovražil. Zamešal je strup in se po noči splazil na vrt. A ko je šel mimo princeskinega okna, je stopil na grablje. Ročaj ga je lop udaril po čelu. Prestrašen je izpustil posodo in strupena mešanica se je razlila po rožni gredici. Zaradi hrupa je kužek zalajal, mala princeska je zastokala v snu, kralj pa je imel hude sanje. Da bi jih pregnal, je drugo jutro zarana vstal in odšel med rožnate gredice. Zdaj umirajo že vrtnice, se je prestrašil, ko je zagledal vse uvenele. Brž je stopil do trate, da bi pogledal še rumeno cvetico. Dal jo bom zastražit, se je odločil. Od tistega dne je vojak pogumno stražil rumeno cvetico. Mala princeska pa jo je prišla zalit vsako popoldne. Rumeno čudo pa je raslo in raslo. Postajalo je velika cvetlica in dobilo nov cvet in še enega in še enega. 3 nove cvetove in ti so kot vrtnarju posmeh žareli v soncu. Kdo ve, odkot je pribrenčala čebela in se posladkala s kapljico medu. Vrtnar je vzel kosilnico iz lope in jo začel potiskati sem ter tja po trati, da bi pokosil rumeni nadležni cvet. S tako ihto je kosil okoli rumene cvetlice, da se je stražar že pošteno ustrašil za svoje prste na nogah. Od cvetke pa se ni premaknil niti za milimeter. In njegova varovanka je ponosno žarela sredi mehke, zelene preproge. Nekega dne pa se je zgodil še en čudež. Rumeni cvetovi so postali puhaste lučke. Zapihal je veter in jih ponesel visoko v zrak. Kamorkoli so se spustile, povsod je pognal nov cvet. Toliko jih je bilo, da jih mala princeska sploh ni mogla prešteti. Vrtnar pa je brezglavo tekal naokoli in kot nor vihtel kramp, a vse je bilo zaman. Ves park je bil rumen. Jezen je odvrgal kramp, stekel v svojo hiško in pometel skozi okno vse, kar je bilo v njej rumenega. Ničesar več mu ni bilo mar. V parku je zdaj raslo vse tako, kakor je samo hotelo. Zelena trata se je preoblekla v živo pisan travnik. Dvorne dame so se tam sprehajale in poslušale, kako med travami in cvetjem brenčijo in šumijo žuželke. Ko mu ni bilo treba kraljevati, je tudi kralj z malo princesko rad zahajal tja na trato.
In ona si je vsak dan natrgala šopek cvetja in si ga odnesla v sobo. Mimo grede je zataknila še velik rumen cvet stražarju gumbnico in ta jo je zato še posebej strumno pozdravil. In vrtnar posedel je v svoji hiški in se je dolgočasil. Nekega jutra pa se je na vse zgodaj naskrivaj odpravil na travnik in ga dolgo zamišljeno gledal. Ena od dvornih dam pa je pri zajtrku povedala, da je z lastnimi očmi videla vrtnarja, kako je šel skozi park z rumenim cvetom v gumbnici. In prisegla je, da je to čista resnica. Verjamem, da cvetico poznaš in jo prav gotovo velikokrat srečaš. In morda tudi kdaj poješ. Njam, v najboljši solati s krompirjem ali jajci. Pa dober tek! Še čestitka in pozdrav iz zvočnika. Čau, čau! Vi se schedu! Doviđenja! Zajđen! Naslišanje! In deklica Doroteja je stopila na bleščečo rumeno cesto, ki jo je peljala proti smaragdnemu mestu. Olej, rumena cesta! Spomnim se te zgodbe. A ni tam ena taka zelo dolga rumena cesta? Taka rumena. Ja, ampak jaz bi pa imela tiste rdeče, bleščeče čeveljce, da bi le 3krat udarila s petami in hop, domov. Samo če prej ne srečaš čarovnice, tiste, ta zelene. To je že cela paleta barv. Saj res, zdaj sem se sam spomnil tudi na pesem iz filma. Somewhere over the rainbow. Ja, jaz jo večkrat zapojem. A ni noro, da je lev govoril? Mislim, lev. In še strah ga je bilo V tej vsega. zgodbi je čisto vse čarobno. Meni se zdi čarobno tudi, da smo se danes naučili toliko stvari o rumenih stvareh. Ja, naprimer, da obstaja rumena reka. In rumena limona. Jošt. A si ti sploh poslušal oddajo? Kaj? No, prav. Priznam, da sem jo samo z enim ušesom. Z drugim sem poslušal, ali se bo zunaj iz tega vetra razvila nevihta. A te je strah kot tistega leva? Predlagam, da ostanemo pri tebi in skupaj pogledamo film. Ja, prosim. No, pa da vidimo, kam zares pelje ta rumena cesta. A niste nekaj pozabili? Kokice? Ne no, posloviti se od poslušalk in poslušalcev. Ja, seveda. S to oddajo namreč zaključujemo naše raziskovanje barv. Ujoj, komaj čakam, da bo spet sončno. Adijo! Adijo! Se vidimo! Čau, čau! Se vidimo kmalu. Pa dajno, kje so te kokice zdaj? Hej, a je v tem filmu tudi robot?